Papež Frančišek je 25. septembra pred sklepom svete maše za katehiste in katehistinje na trgu svetega Petra ter pred opoldansko molitvijo angelovega češčenja najprej spomnil na beatifikacijo Engelmana Unzintiga iz Würzburga v Nemčiji. Zatem je dejal: "Z veseljem se pridružujem škofu Mehike, da podprem prizadevanja cerkve in družbe v korist družine ter življenja, ki v današnjem času zahteva posebno poslanstvo in kulturno pozornost po vsem svetu. Nadalje zagotavljam svojo molitev za drago mehiško ljudstvo, da bo prenehalo nasilje, ki je v teh dneh zadelo tudi nekatere duhovnike." Sveti oče spomnil tudi, da je 25. september svetovni dan gluhih. Želim pozdraviti vse gluhe osebe, tudi tukaj zastopane, ter jih opogumiti, naj dajo svoj prispevek cerkvi in družbi, da bosta vedno bolj sposobni sprejeti vse. Ob sklepu pa je sveti oče še dejal: "Na koncu pozdravljam vse vas, dragi katehisti in katehistinje. Hvala vam za vaše prizadevanje v cerkvi, v službi evangelizacije, pri posredovanju vere."